Ni lahko biti TV voditelj. Predlagam, da hitro prideš k močem, ker naj v prihodnji teden čakajo spet sami zanimivi, simpatični, lušni gostje. Kdo pa so? Imaš kakšno glasbeno željo? Ja, recimo, zaželel bi si švicarsko predstavnico na Eurosongu. Pride. Ne. Ja, pridejo tudi Maf. Maf? Ja. Ne. Pa Zvezdana Mlakar. Zvezdana tudi. Jadranka Juras. Čaki malo, ampak vse to pomeni, da skor zihar ne bo čist brez veze. Skor.